zato ker so pošteni, pravični, domoljubni in popolni bojo pa tisti, ki so ravno nasprotni. Ker ste lažnivi, tendencionozni, ker rušite demokracijo, demokratično zvoljeno oblast in vse to. Ste mediji najbolj krivi, da se to dogaja. Levica očitno hoče poteptati poštena desni. Prišli smo malo v podporo našem Janšadu. Če nam bo kaj uspel, da bomo tega Viranta pa Arjavca probali malo te. Se vam zdi, da je premijer gospod Janez Janša v tem trenutku zgled pravne države? On je prvi in edini, ki nam lahko to zagotovi. Ne verjamete poročilu KPK? Niti najmanj ne. Predsednika vlade blatite v vsakem priliki, mislim. Vsako minuto. Lako, lalo, vsako smerija govorile. Vaš sponsor, zanimujo vas, to je vaš sponsor, to vas plačuje. Stališče, ki ga do medija deli tudi vladni vrh. Da se v Sloveniji ne bi zgodil holokaust. Nismo daleč od tega. O čem govorite? En, en velik del tega, moram reči, tudi nekateri mediji povzročate. Kako pa komentirate res množico verbalnih napadov na novinarje danes tukaj? Mislite govornikov? Ne, ne, na nas novinarje, gospod minister. Jaz moram reči, da nisem bil zraven. Ne vem, kaj se je dogajalo, če je narejena kakršnakoli krivica ali karkoli zadeve prijavljena. Samo še jaz, vse dobro vam želim. To bo najlepša stvar v življenju, kar sem jo kdaj dobil. Vaš podpis. Sanjal ga bom najmanj 3 mesece. Ej, gremo! Janša, da smo podprli, to je pa. Lahko povemo, da tudi mi malo drugače razmišljamo in da podpiramo vlado, ki se trudi, podpiramo Janeza Janšo in podpiramo vse dobro misleče ljudi. Je to kontra protest tistemu ob 3 popoldan danes? Ja, to je sam v podporo Janšu, nismo nič kontra. Če so toliko zapeljani, žalostni, jaz sem žalosten nad tem ljudmi. Če to počenajo. Podprejeti, gospodo Janšo. Podprejeti našo državo, doma, našo državo. Slovenija smo prišli podprejeti. Slovenija, ja. Pa ne vede druge. Sramna jih bo, Janša je bk, ki se tok cajt upira, mi nismo vreden njega, da bi bil predsednik države. Pa ljudje, ki ne ustvarjajo nič, so zgagarji. Za ob 3 tisti, ki bojo prišla, bojo samo so tisti, ki ščitijo svoje privilegije. Te provokatorje, te, ki se maskirajo, te, ki mečejo vse načine kocke okoli, to so provokatorji, se tudi svojo glavo namenijo. Verjamem, da velika večina ljudi, ki jih danes tukaj vidim, mnoge tudi osebno poznam, to so ljudje, ki so garali celo življenje. To so ljudje, ki imajo žuljave roke. To niso tisti ljudje, ki upijejo na nekaterih drugih protestih za 5% plače. Da bo mir v držav, da se bomo dobro imeli, da ne bomo en drugemu nagajali. Zaupam tej vladi, ki je trenutno. Koga ste prišli podpret? Jo, Janšeta, ki vam pa hodiva tles podpirat. Zakaj pa? Zato, ker mi je všeč. Pa ne, ker poznam vse nagovore, da je naše iz Vrhovca, to so najbolj orih ljudi. In jo podpiram z dušo in telesom. Jaz vem, kaj vse Janša naredil za našo državo. Mi nismo vreden njega, da bi bil predsednik države. Jaz vidim same slovenske zastave, vidim evropske zastave. To je tisto, kar si verjetno želi velika večina Slovencev in je tistega, kar vidimo na nasprotni strani.